V torek, 14. novembra, so v Braslovčah pripravili krajšo slovesnost o posaditvi rožnatega drevesa, ki bo mimoidoče spominjal in opominjal na pomen zdravega načina življenja in na bolezen rak dojk. Vsako leto je rožnati oktober posvečeno zaveščanju o tej bolezni. Ob zaključku akcije pa je Združenje Evropa Dona Slovenija, ki vodi ta projekt, občini Braslovče podarila drevo navadni glog. Zbrane je v imenu občine pozdravila direktorica občinske uprave Natja Šketa Miser. Spregovorila je o pomenu zdravega načina življenja in še posebej poudarila pomembnost rednega samopregledovanja dojk in s tem zgodnjega odkrivanja morebitnih rakastih tvorb. Podobno kot v večini razvitih držav je tudi v Sloveniji rak dojk najpogostejši rak pri ženskah, saj je vsak peti nov primer raka pri ženskah prav rak dojk. Ni pa to izključno bolezen žensk, saj sta med obolelimi tudi 1-2% moških. Je zelo dobro ozdravljiv, če ga odkrijemo dovolj zgodaj. In ravno s takšnimi dogodki se javnost informira o tej bolezni. Za priložnostni program so poskrbeli na osnovni šoli Braslovče, drevo pa so v pomoči direktorice občinske uprave posadile občanke, ki so se že srečale s to boleznjo in jo tudi uspešno premagale.